Žganjem lesa podaljšajo življenjsko dobo lesa s tem, ko odstranijo aktivno oglje. Les, če ga pustiš neobdelanega, posivi, to ima svoje slabe in dobre strani. Tako da to so vprašanja estetike in pa trajnosti, s katerimi se veliko ukvarjamo in iščemo načine, kako zaščititi les, da bi mogoče ohranjal svojo barvo in pa tudi ohranjal svojo lastno zaščito in kljuboval vsem tem vremenskim neprilikam in času. Ena izmed teh tehnologij je žganje lesa. Delamo skupaj z različnimi mizarstvi, smo v bistvu razvili eno tako samo narejeno, bom rekla, mašino, ki v bistvu omogoča žganje desk. Tudi mi imamo tradicijo tega žganja lesa, sploh kar se tiče spodnjih delov, ki so bili povezani z zemljo. To so že naši predniki tudi delali, ampak vmes smo pa to pozabili. Zdaj se pa to na novo oživlja. Prav profesionalna zgodba žganja lesa je pa iz Japonske. Zgodba se je začela v 18. stoletju, ko so Japonci sploh ob obmorskih krajih želeli zaščititi les in so ugotovili, da v bistvu žganjem lesa podaljšajo življenjsko dobo lesa s tem, ko odstranijo aktivno oglje. In s tem se odstrani tudi vsa hranila za mikroorganizme, ki načenjajo les. V bistvu uporabljamo borovo smolo za premazovanje lesa, ki so v bistvu jo uporabljali vikingi, ko so pluli. In ko so nehali pluti, so začeli to uporabljati v gradbeništvu. Tukaj smo pa mi združili v bistvu samuraje pa vikinge, da se dvojno zaščiti, ker že v bistvu karbonizacija je dovolj zaščiten les. Ampak danes je večinoma pomemben videz in s tem ga zelo obstojno zaščitimo proti sončni UV svetlobi, tako da v bistvu les ostane tak, kot je bil na začetku. In potem smo bili v kontaktu z japonsko firmo in sva rabila skoraj 4 leta, da sva prišla na telefon z Japoncem. Potem sem bil jaz s tem Japoncem v navezi in povedal nam je par cak, kaj moramo paziti pri žganju in smo razvili sami svojo mašino za žganje, ki v bistvu dosegamo to, da se nam les ne krivi, kot se običajno lahko zgodi. Da v bistvu lahko žgemo do 21 centimetrov brez problema, brez krivljenja lesa. In upam trditi, da je to edini način, ki je preverjen, da lahko rečemo, da je garancija pri normalni uporabi doživljenjska in plus, se pravi za rodove naprej.